Evo, bajtle mraz in kaj pride z mraza, še večja potreba po vitaminih. In današnja škatla presenečenja, ki se jim dolgo, meni da vsebuje kopico le teh, se rekli. No, pa meni da še mrske druge, tako da, dajmo pogledat. Sem mislil, da mi vrata, da tokrat od zune posnet. Sam na morš, še lahko tako ustrajim, pa imaš dolge gate, ampak v tutma mraza ti narata več kot 10 minut skup sedeti od zune. Ne gre, ampak se jesen mora biti taka, mrzla, pa sem pa ta tudi malo mokra. Ne? Zato je jesen, ker drugač bomo tak v Kaliforniji na koncu, tak že zgleda, mora biti ta prava jesen. Meni je najbolj važno, da jesen na pozabni jez dovolj sadja pa zelenave. Kaj rabiš te vitaminčke? Kaj hiter pristaneš, kaj na klobasi pa krempirje? Kaj je dobro, pa mrzli je vzune, veš, da ti paše. Ampak mrz sem pa nekaj, kaj granatne jabolke pojesti. Vitaminčke, veš? Večina ljudi ne ve, kak tole odpret. Dej, koliko sem jaz gledal, se jih iste razparcelira, tako pa pomaranče, po robu, pa samo po lupo gre z nože, a ne? Če pa delaš to, ne delati v beli majici ali pa zrombele stene, no. Še posebej, če delaš prvič. A veš, kaj je tudi fajn, če ne piješ v beli majici, vsaj če si tak šturas, kaj jaz. Sok rdeče pese. Tole je bila pa konstanta v mojemu otroštvu. Stara mama ga je pila, jaz pa z njo, vsak dan. Zdaj ga pa očitno sam mogu. Rdeča pesa je manj vsebna, ker se teh gomoljnic uloženih tiče najboljša. Je pa tak, imaš pa dva tipa ljudi. Tisti, ki rdeče peso jeji tak, da jih mešajo zelene solate pa drugimi solatami, pa tisti tip ljudi, ko ta prvi tip ljudi nadere, če slučajno to naredi, pa jih vpraša, če so normalni. Jaz imam tudi debato, oziroma debato, prepir, s ko se pa iti. Kaj so mi pa tole dali? Aja, rdič, rdič. To imaš pa isto, samo dva tipa ljudi. A ga ješ, a pa ga ne ješ. Jaz ga jem s toplimo krempirje ponavadi. Ali pa noter v repincu, zrovn repincu, da ga zmešam. Oziraj, repincu tak moja prav, drugače to motovilc. Po slovenske. Pri njih še malinom reče je kompare, tak da če kdo misli, da jaz ne znam slovensko govoriti, vas lahko nije grte pelam. Radiča je itak ene sto vrst, kjer je bil tudi sploh ne vem. Važno je, da ga pojedu. Važno je pa tudi to, da smo tole dali. Veš kaj tole? Za župce, ker če kje paše po zimi je to župa in so mi dali prav tak starter pack za župo. Imaš karejne nad, pa petršil, pa pur, vse imaš, ker ni boljšega na mrzlo den, kot župa. To te se greje, to te da vrlo za živjeti, a ni? Te ženske so meni neverjetne, te babice, kak jim to rata? V nedelju naredi 5 hodni meni, za na konce še lepo štrudl, vmes pa psa pelja na sprehod pa še bajite spuca. Jedla pa nov zravno, zato ona ni nikoli lažna. Ona že jedla, kdaj ne vem, ampak je pa jedla. Ampak meni pa za tako dobro žup, vsaj kurje rabiš tudi limon. Pa za limonade, pa za čajčke. Ni čaja brez limone, vsaj za mene ne. Kar se pa čaja tiče, je pa spet od vsajega odviste kamo paše. Lej, meni so dali tle. Konoplin čaj. Brez THC, ampak še vedno poln zdravja. Jaz ga rad pijem, tudi zato, ko moja teta iste dela konoplin čaj. Sam malo drugače je pakiran, kot tle čisto odkrite. Jaz sem se enkrat pijelo domov, z avto smo policaji ustavili, sem imel tisto vrečke, tistega čaja, sem se probal, če jim bom lahko dopovedal, da je sam čaj, da ni kaj drugega, ne, ker pakiran je dost drugače kot tole. O, gorčica! In to praznična, leti to, z medu, to pa je fancy. Ni boljšega manjka pa en sandvič, ki je gorčica noter. A kje je slabšega, ko suh sandvič? No ja, je. Če sploh nimaš sandviča, ali pa če je vegetarijanski, pa ti prej meni ni povedal, ti se ga hl. Zdaj, zapečenka je tudi seveda uporabna. Martino ga je žal že koncna, ampak lh pa uporabite za enega zajčka. Lepo filo noter, pa v pečico, pa sam pistiš malo cajta. Zajček je dober in zdrav, to je edino mese, ker nimam bene mašobe, to mašobe dobi se da dodajati. Zdaj, teh zajca ni lih lahko posod dobiti, ne, tak da, hvala lepa. Drugač tole je mišljeno po moje, da ne 4-5 vseb na enkrat, ampak jaz sem delen, par dni sam, mislim pa, da nov problema,
da tega ne bi mogel jih sam zmazati. Še posebej nov problem to zmazati, če bom tole zraven naredil, ker vidim, da je nad. Ajdovi skutni štrukli, pa ajdovi krap iz hruško. Tole kot priloga, tole kot sladica. Kaj če ješ lepšega, se to oboje v teoriji znam tudi sam narediti. Ampak komu se ljub to delati? Samo vzimeš iz škatle, zabeliš, pa smo tam. Jabh pa ne moraš jih iz škrine vziti, bolj iz skilder. Tam ven pride jabke. Jaz komu čakam, pa upam na me, kaj mi dovolj gnare, da se lahko bajte prvošil, zato ker pogrešam kilder. Kilder pa delavnice, ker zdaj nimam česem kamer zadati. Veš kaj mislim, ker kilder ti nucaš, jaz kar koli sam uložim, imam na koncu v kuhni. Klet je že fajn, ampak ni pa tako zelo pomembna, kot pa tale informacija. In sicer, ker je mesec ozaveščanja o raku na modrih, sta Lidl in Onkoman stopila skupaj s temi jajčkami pa bučkami. Če nabavite jajčka ali pa bučke, sta pravo znak, bo Lidl del sredstvo namenu društvu Onkoman. Ker preventiva je seveda boljška pa kurativa. Namenite onih 30 sekund za samo pregled in če kaj najdete hitrih dohterjev. Ne se jajcat, ko se gre za jajce. Se vidimo za en mesec. Čau!